Kot verjetno že veste, smo v prejšnjem tednu, konc prejšnjega tedna vložili v državni zbor zahtevo za avtentično razlago členov kazenskega zakonika, predvsem tudi seveda zaradi zadnje blamaže, ki se je zgodila v postopkih proti Zoranu Jankoviću. Želimo namreč preprečiti, da bi bili prikriti dokazi zoper njega in še ostale druge odmevne primere v Sloveniji uničeni zaradi napačnih razlage rokov. Naj ob tem spomnim, da nismo pozabili na odgovor predsednika vlade oktobra 2016, ko sem ga v ustnem poslanskem vprašanju spraševala, kaj se bo zgodilo v primeru zastaranja sodnih postopkov v primeru Bavčar in Janković. Predsednik vlade je v svojem odgovoru zatrdil, da do zastaranja ne bo prišlo. Bil je jasen. Zastaranje pomeni nekaj, kar moramo v prihodnje do konca odpraviti, saj sleherni državljan čuti bolečino in jezo, kadar postopki takšne vrste zastarajo. Za avtentično razlago državnega zbora kot zakonodajalca bo za vse primere odpravljena dilema, da za uničenje prikritih dokazov velja instrukcijski rok in ne prekluzivni. To pomeni, da bo državni tožilec lahko tudi po preteku 2 let po koncu izvajanja dokazov še vedno lahko uporabil prikrite dokaze za kasnejšo vložitev obtožnega predloga oziroma obtožnice. Takšna sodna praksa je veljala vse do zadnjega odmevnega primera Janković, ko je žal preiskovalna sodnica zahtevala izločitev prikritih dokazov, ker obtožnica ni bila vložena v roku 2 let. V Novi Sloveniji se sprašujemo, zakaj je sodnica ravno v primeru, temu primeru odločila drugače od ustaljene sodne prakse. Mi takšnemu neargumentiranemu spreminjanju ostro nasprotujemo, saj bo povzročila, da bo moral državni tožilec po preteku 2 let vse prikrite dokaze uničiti, vkolikor ne bo v tem času seveda vložil obtožnice. In to ne glede na vse okoliščine in fazo postopka. To zagotovo ne bo povrnilo zaupanja v sodstvo, saj upravičeno lahko pričakujemo, da se bo posledično uničilo mnogo dokazov v številnih sodnih primerih, ki jih še vedno preiskujemo in ki še niso bili dokončno izdane obtožnice. In so še vedno odprti. Državljani bojo imeli še naprej občutek, da v naši državi veljajo dvojna merila. V Novi Sloveniji opozarjamo, da še posebno v zapletenih primerih, ko se storilca ne najde v roku 2 let, bodo vsi ti prikriti dokazi uničeni kljub temu, da bi bili organi pregona in odkrivanja že zelo blizu odkritja storilca. Lahko je mogoče samo še kakšen mesec, dva, da bi se storilca odkrilo, pa zaradi tega, ker po taki razlagi sodnice bi lahko zadeva padla v vodo praktično in kaj bi to pomenilo, da bi mnogi primeri na ta način lahko se enostavno ustavili. V Novi Sloveniji pričakujemo, da v zdajšnjih razmerah, ko je zaupanje v pravosodje na izjemno nizki stopnji, ko je pregon bančnega in gospodarskega kriminala povsem neučinkovit, ne moremo spreminjati že ustaljene sodne prakse. Še posebno ne na enem samem odmevnem primeru. To bi bil velik korak nazaj k uspešnemu pregonu najhujših kaznivih dejanj, ki dejansko v Sloveniji še vedno niso doživeli epiloga in za te kazniva dejanja ni še nihče praktično odgovarjal.